Katera je tale ulica? Kako se imenuje? Ja, to je ulica Josipina Trnograjske. A morda tudi veste, kdo je bila Josipina Trnograjska? Če se ne motim, je bila pesnica, pa pisateljica, pa prevajalka, pa ne vem kaj še vse. Ne, žal ne. Najlepša na tem. Mi smo, sploh ne, tu smo, Štajerska. Pesnica je bila, prva slovenska pesnica. Ja. Lepo. Hvala. Morda veste, kako se imenuje ta ulica? Ta ulica? Ta. Ne vem. To je ulica Josipine Trnograjske. A mogoče veste, kdo je bila gospa? Ne. To je ulica Josipine Trnograjske. A morda veste, kdo je bila ta gospa? Žal ne. Ne boste mi povedala, vedela. Ulico pa poznate. Ja, ulico pa poznam. Tole je ulica Josipine Trnograjske. A morda veste, kdo je bila ta gospa? Pesnica. A mogoče veste, kdo je bila ta gospa? Pesnica. Najlepša hvala. Hvala. Adio, čau.